Čestitke, prislužili ste si Googleve delnice in pa svinčnik. Jaz dobim ta svinčnik, drugač. Kruh, voda, pesek, lignin. Ja, pa da bi na koncu... Sorry. Čutko ne. Začela bova s hitrimi vprašanji in odgovori. A si pripravljen, Ekti? Sem. Ok, super. Prislužili ste si Googleve delnice ter svinčnik. Svinčnikom, ki zgleda ko kuli, najrajš pišem. No! Pa ne moreš me zapustiti, sem mala dva otroka, pa kredite. Pa Mukija. Škog cajta, ti mene že ne prevlačeš več. No, zaslužila si si. Kada si pa ti seks bomba, no, mislim, res. Ja, recimo. Kruh, voda, pesek, ligni. Ja, no, pa še ena stvar. Ja, devet. Roke gor! Tvoj rob! Vedlar! Ej, če se ne boste naročili na naš kanal, vam bo internet crknul. Majke mi.